Se ti je zalomilo v šoli ali pri iskanju službe, ne veš, kaj bi? Pumo je pravi naslov zate. S temi besedami nagovarjajo ciljno skupino mladih v Novomeškem razvojno-izobraževalnem centru, kjer izvajajo program projektno učenje mlajših odraslih ali krajše Pumo že 20 let. To je program, ki je financer strani Evropskega strukturnega sklada in pa Ministrstvo za delo, družino, socialo in pa enake možnosti. Vendar vedno ni bilo tako. Letos se praznuje že 20-letnica tega programa. Do leta 2016 je pravzaprav bil poudarek predvsem na mladih osipnikih oziroma trudili smo se, da jih vključimo ponovno v izobraževanje. Danes s programom, ki ga izvajajo od poletja 2016, sledijo še dvema ciljema. Opolnomočenje mladih za življenje, za stopanje na lastno življenjsko pot in pa vstopanje na trg dela. Z udeleženci, med njimi so mladi od 15 do 26 let, ki zaradi različnih razlogov niso končali izobraževanja ali našli službe, 60% pa je Romov, delajo proaktivno. Program namreč sproti oblikujejo glede na potrebe udeležencev. Predvsem potrebujejo vodenje, potrebujejo mentoriranje, nekateri tudi učno pomoč ali pa pomoč pri iskanju zaposlitve. Temu pritrjujejo tudi mentori, ki s pumovci kuhajo, šivajo, ustvarjajo in počnejo še mnogo drugih koristnih stvari. Ponavadi so res brez motivacije, jih je potrebno kar precej motivirati. Ponavadi se tudi zelo upirajo, ko jim predstavimo, kaj bomo delali, pa se potem zelo hitro najdejo. Velikih tudi ugotovi, da jim v bistvu pa to zelo gaja in potem se tudi zanimajo za doma, kako to delati, kje se kaj kupi, kakšen material. Mentor Uroš Simončič razmišlja o pumovcih kot o neke vrste družini. Probamo biti čim bolj nekako povezani, kakor se da seveda, ker vsi prihajajo iz različnih svetov. Najtežje je, ker pridejo v bistvu sploh predstaviti, kaj to je ta naš program, kako bi to izgledalo, kako sam potek. Nekaterim je zelo težko določiti svoj osebni cilj, kaj bi tukaj radi dosegli. K akciji jih torej spodbujajo z različnimi delavnicami, s katerimi pokrivajo karierno načrtovanje, doseganje osebnih življenjskih ciljev in projektno delo. Začela sem z septembrom in imam že do konca novembra, pa grem pa ven iz Reča, ki mi pogodba poteče. Tukaj, kot vidite, ustvarjamo, kuhamo, včasih gremo tudi ven. Na pumpanci smo do zdaj delali vetrne zvončke, pa sadili smo rožice, pa pripravljali se zdaj na bazar za decembra. Hana bo uresničila cilj. Pol grem pa v vrtnarijo rožice. Delat? Ja. Amadej Turk se na delavnicah počuti odlično. Na zavod sem se prijavil za zaposlitev, zdaj pa in potem zavod kot nek program te pošlje tukaj. To je to, pač tukaj malo neka, bom rekel, greš tukaj, da nič ne dobiš, ampak potem dobiš neke druge stvari, kakor je. Ne vem, mogoče spoznaš ljudi, energija dobra. Svojo nadaljno pot že ima zastavljeno, pravi Amadej. To mi je tako kot neka, bom rekel, bolj to, ker se tako, se mi zdi, da danes se nasplošno ljudje tako umikajo, bolj, da so doma, pa tako, pa je super tako, da se podružijo, ne glede na to, ali si se zgubil, ali si nisi, ali si se najdel, pač gre se bolj za to neko socialno, da se nekaj dela skupaj in potem imaš to neko, bom rekel, neko občutek, da si nekaj naredil dobrega, tako, prijetno, prijetno dopolnjeno, kaj ne rečem. Nekaj so to življenjske veščine, drugo pa pomemben del, ker večina mladih mogoče niso toliko izurjeni, je pa mogoče neko načrtovanje oziroma nek ta, ko bi rekel, pogled iz druge perspektive. Torej, probamo narediti v našem programu tudi veliko projektnega dela. Računalniško znanje, organizacijske veščine in ročne spretnosti. To so le nekatere od stvari, ki se jih mladi naučijo. 3 leta zapored smo prenavljali klopi na Župančičevem sprehajališču.
Lansko leto smo v sklopu tedna vseživljenjskega učenja in parade učenja na Pumpenci izdelali ekološke visoke grede, vetrne zvončke in v Pasji park smo postavili tudi betonske pitnike. Številka sicer niha, a ta čas je v program vključenih 17 udeležencev. Pri njih so lahko 10 mesecev z možnostjo podaljšanja. Pogoj pa je, da so prijavljeni na Zavod za zaposlovanje kot brezposelne osebe ali pa iskalci zaposlitve. Program je v kompletu brezplačen, za aktivnost v programu se pač dobi neka minimalna nagrada in pa povrnjeni so vsi potni stroški. Program PUMO se bo končal aprila prihodnje leto, na državni ravni pa si prizadevajo za dodelitev sredstev za njegovo nadaljevanje, poudarja Suličeva. Ne nazadnje ga izvajajo tudi druge ustanove pri nas. Od leta 2016 do danes se je van v sklopu RICA vključilo približno 100 udeležencev. Ko ti sicer dosežejo začrtani cilj, bodi si se vrnejo v šolo, bodi si se zaposlijo, lahko iz programa izstopijo. Suličeva poudarja, da so z učinki programa zadovoljni, saj 75% mladih uresniči zastavljeni cilj. Zato je ob 20-letnici želja, da bi ga nadaljevali. Pripravljamo pa letos tudi ob obletnici 20 let programa eno umetniško instalacijo z imenom Sence, kjer poskušamo opozoriti, da ne glede na sam naziv tega projekta je, oziroma sporočila je vsak posameznik meče enako senco. Ne glede na spol, starost, raso in položaj, iz katerega izhaja, dodaja. Thank you.